Jaz sem z današnjim nastopom načeloma zelo zadovoljna, kajti v bistvu zdaj sem v polnem procesu treninga, tako da sem v bistvu cel teden na polno trenirala pa šla na to tekmo tako čisto sproščeno in se mi zdi, da sem res super opravila. Sezona se počasi zaključuje. Kakšni so cilji za naslednjo sezono, kje bo treba še delati? Jaz se mi zdi, da moramo delati še precej na hitrosti ter hitrostni vzdržljivosti. Drugače pa je definitivno cilj je člansko, mlajše člansko evropsko prvenstvo. To bo nekako v moji disciplini. Potem pa ja, v bistvu naslednjo sezono nas čaka res cel kup tekem, tako da se bo treba kar na vse zelo pripraviti. A je kakšen nastop iz letošnje sezone, ki ti bo še posebej ostal v spominu? Jaz bi rekla, da vse te slovenske tekme, vsaka zase so bile res ena taka lepa izkušnja, lep trening za tudi za kako večjo tekmo. Nastopa je bilo letos kar nekaj, se kaj pozna utrujenost? Ja, moram reči, ja, fizična utrujenost je prisotna, ampak tudi predvsem psihična. To pa se mi zdi, da je nekako še teže. Tako da res potem rabimo atleti zimo, da se lepo umirimo in ustrezno pripravimo na naslednjo sezono.